folklore, unboxing, razpakirane zadeve. Meni je važno, da čim prej pridem do tistega, kar je tukaj notri ali pa še drugi škatli. No, ko smo že pri tej škatli, tukaj notri se skriva nekaj res zanimivega in to je ta novi Zinbook Duo. Pravkar opazite, da čisto po sodobnih zapovedih izdelovalci ne uporabljajo več plastike, celo tale ročaj, ki je vedno bil plastičen, je zdaj iz kartona. Pohvalno. Drugače pa, če malo pogledamo, še ena taka stvar, ki mi je vedno všeč pri Asusovih prenosnikov, ovitek, ki je v kompletu. Zakaj? Zdaj tega, ker ne nazadnje so prenosniki, vsaj površina njihova, lahko občutljivi na praske in dobra gesta izdelovalca je, da zraven ponudi nekaj, kamor lahko takoj, ko ga že odpakiramo, damo in zaščitimo svojo novo pridobitev. Gremo dalje. Veliko kartona, v katerem menički le drži glavno škatlo, da je primer, ampak preden gremo v to glavno škatlo, bomo še tole pogledali, kaj se tukaj notri nahaja. Ne nazadnje, sumim, da je to kar uporabna zadeva. Seveda je, pravzaprav sta dve, napajalnik, dovolj močen napajalnik s kablom in pa elektronsko pisalo Asus Pen 2, kajti prenosnik ima ne enega, ampak celo dva na dotik občutljiva zaslona. No, zdaj pa pridemo do tistega glavnega lična škatla, imamo še malo makl tale karton, ker ne paše, evo ga. No, ko sem stran vrgu škatlo in ostale papirnate zadevce, je ostalo tole. Pa seveda še napajalnik, ampak tega sem dal tam stran. Razmeroma debel prenosnik. Za debelino dobrih 2 cm bi človek rekel, da sodi med gamerske prenosnike, vendar ne sodi tja. Že zaradi tega ne, čeprav je procesor Core Ultra 9 zelo močan, še vedno nima dodatne grafične kartice, kar je tisto, kar potrebuje vsak pravi gamerski računalnik. Po drugi strani je izdelava kakovostna, kljub debelini. Vidi se, da je v hiši robustno, kovinsko, lepo obdelano. Malce se seveda tukaj prstni odtisi kljub vsemu poznajo, kar mi ni najbolj všeč, ampak temu se očitno ne da izogniti. In je naprava tistega razreda, ki jo človek za sebe nosi okoli. Ima pa svoje specifike, recimo ena od teh je ta noga, da ga lahko postavite takole, potem pa še par zadev v teh osnovnih zadevah, se pravi, na obeh straneh so reže za izpust toplega zraka, potem je na tej strani priključek USB tipa A, zelo dobro, zato ker imamo še vedno cel kup nekih naprav, ki novejših ne podpirajo, ter dva priključka Thunderbolt 4, USB tipa C, ki omogoča tiste, da hitri prenos podatkov in pa priklop najnovejših naprav. Na drugi strani je še klasičen priključek za žične slušalke, tudi to je nekaj, kar počasi izginja, vendar marsikdo je vesel, da obstaja, ter priključek HDMI. V spodaj so še reže za vstop hladnega zraka, to je načeloma tisto, kar odlikuje ta prenosnik v tej zaprti obliki. No, ko prenosnik odprete, se razkrije lepa tipkovnica, normalno velika z udobnim hodom tipk, razmeroma majhna, ampak še vedno dovolj uporabna sledilna ploščica in pa tipka za vklope tukaj zgoraj, par ter dva indikatorja, med drugim tudi indikator polnjenja, malce zoprna postavitev, kajti še je prenosnik zaprt in nanj priključen napajalnik, ne vidimo, ali se polni ali ne. Ne razumem sicer, zakaj se ne bi, ampak vseeno starejši Zenbooki so imeli to indikator tukaj. Vrnimo se nazaj k tej postavitvi. Omenil bi še par zadev, to pa to, da je to tisto, kar je meni všeč pri teh malce bolj robustnih in kvalitetno izdelanih prenosnikov, da se ta plošča za zaslonom ne upogiba, da deluje konkretno trdna, taka kot mora biti. Takole razprt prenosnik ni videti kak dosti drugačen od kakšnih drugih prenosnikov, edino kar je malce nadpoprečno čudno
je ta debelina tega spodnjega dela. Zakaj to bomo videli zelo hitro, kaj ti jaz lahko tole ti konce omaknem. Tukaj fino drži, ker ima te luknice pa magnet. In zdaj, ko sem to naredil, se spodaj razkrije še drugi zaslon, pri čemer sta oba dva zaslona enakovredna, 14 palčna OLED zaslona, občutljiva na dotik. Še par besed o tej tipkovnici, ko je priključena oziroma postavljena na spodnji zaslon, takrat je povezana s prenosnikom preko teh majčkinih kovinskih pinov, drugače pa je povezava preko vmesnika Bluetooth, ki pa ga je treba seveda predhodno s temle priklopnikom vklopiti. Zraven je še priključek USB tipa C, to pa zaradi tega, da lahko po potrebi samostojno napolnimo baterijo, ki je v tej tipkovnici in med samim testiranjem nisem opazil, da bi kaj hitro izgubila napolnjenost. Poleg pokončne namestitve, to pride prav prej omenjena noga, ko imamo zgore in spode enakovredna zaslona, lahko postavimo prenosnik še tako ali pa ga položimo kot razprto malo večjo tablico z dvema zaslonoma, pri čemer lahko po obeh zaslonih rišemo z peresom, ki je dodan v komplet. Ampak dejansko najboljša uporabnost pa je nekako takšna le. Se pravi, zgornji, spodnji zaslon in potem še tipkovnica, na katero lahko normalno delate. Seveda, če vam ta tipkovnica ne všeč, priključkov je dovolj, priklopite normalno veliko ali pa še po možnosti še z miško in dobite še malce bolj zmogljivo zadevco. Samo zasnova z dvema zaslonoma, tista ustreljiva tipkovnica sama po sebi ni dovolj, kajti vsej tej lepoti, zanimivosti, kako bi to imenovali, mora slediti tudi ostale komponente, predvsem procesor. In tukaj je tudi neka manjša sprememba napram prenosnikov, ki sem jih testiral do sedaj. Namreč prvič sem imel možnost preizkusiti nov Intelov procesor iz družine Core, konkretno Core 9, katerega značilnost je namenska nevronska enota za poganjanje algoritmov umetne inteligence. To seveda ne pomeni, da te algoritme do zdaj na teh računalnikih niso delovali, le to, da so do zdaj uporabljali splošne procesorske ali celo grafične moči prenosnika, zdaj pa imajo svojo lastno enoto, ki tudi porabi manj energije. Praktično to pomeni, da bo lahko tovrstni prenosniki, za katere pravijo sedaj, da so pripravljeni na umetno inteligenco, več stvari izvedli na sami napravi, ne da bi se zanašali na strežnike v internetu. Ni treba biti pretirano pameten za oceno, da dva porabita več kot eden sam. Vendar po drugi strani nisem opazil, da bi bila poraba za 50% višja, ko so delovala oba zaslona. Prej med 10 in 20%. To se sklada z opaženji, ki sem jih našel tudi na spletu, kjer sem našel vse en zanimiv podatek. To pa je, da pri delujočih obeh zaslonih prenosnik oziroma njegova baterija kapacitete 75 W ur, kar je mimo grede na meji tistega, kar je še mogoče slačiti v tako majhno ali veliko ohišje, zadošča do 8 ur. Zdi se mi kar realna ocena. Vendar, po drugi strani je avtonomija kot vedno odvisna od tega, kaj počnete s prenosnikom, kateri programi delujejo. Je veliko krajša, če boste na primer montirali video ali pa igrali kakšno zahtevno grafično igro, kar je mogoče, kajti procesor, kot sem dejal prej, oziroma njegov grafični del, Intel Arc, dovoli igranje pri razmeroma dobri uporabniški izkušnji, se pravi, po domače povedano pri dovolj sličicah na sekundo, brez nekega hudega zatikanja. Obljubljene zmogljivosti postanejo samo črka na papirju, če niso podkrepljene z učinkovitim hlajenjem. Namreč, da procesor deluje pod nekako obljubljenimi do 35 W, mora učinkovit hladilni sistem nekako odstraniti vso to toploto, ki nastane na njegovi površini. V tem primeru imamo zato na njem razpršilnik toplote, potem imamo toplotne cevi, grafitne plasti in pa seveda dva ventilatorja, ki hladita z zrakom, ki ga črpata skozi spodnjo režo, nato pa topli zrak izpihujeta levo in desno, kar se mi zdi zelo fajn
fajn način. In kar me je še presenetilo, je to, da načeloma nisem zasedel, da bi bila ventilatorja pretirano glasna, tudi ko sta delovala pod narekovanjem polnimi obrati. Marsikoga to namreč moti.